Pozdravljeni, dragi gledalci, ole, drage gledalke, ole, dan po finalu Lige prvakov. Kot sem že včeraj povedal v našem ekskluzivni kritiki na račun tega finala Lige prvakov, ki se je zgodil v Rimu. Kot verjetno veste, zmagala Barcelona, kot sem tudi napovedoval že v bistvu par mesecev pred tem finalom. Je nič kaj nareče, Manchester je igral, me se sploh ni zdelo, da je igral. Me se je zdelo, da so smo levo poškodovano nogo, bi zabil 4 gole in stobiš. Samo kaj če imamo narediti, ne? Barcelona je boljša, jaz sem vedno govoril, Barcelona ima igralce, ima Valdeza na golu, ima Puyola zadi, mislim, Marquez sicer ni igral, pol imaš tam ti Messija, Iniesta, imaš Onrija, imaš Etoja, imaš, mislim, to je Manchester. Kako pojejo navijači Liverpoola? Who the peep is Man United? Barca, ole! Ja nič, kaj sem teo povedati, je tak, ne, zmaga je bila prepričljiva, 2-0, drugi gol je zabil najmanjši igralec na igrišču z glavo. Kaj to pove? To pove, da edini, ko je igral z glavo, ne, ostali so brez glavo letali po terenu, to me spominja na Slovensko ligo, tam od 6. mesta dol, ne. Ampak dobro, Slovenska liga je tudi nekaj drugega, ne. Zdaj, zdaj leto smo spominjali to na Bayern Munich. Bayern Munich. Ja nič, jaz sem pristaš Barcelona že 32 let, tako da mogoče zdaj malo pristransko govorim, ampak se mi zdi, da tokrat sem zelo realen, ker so nadigrali slavni United Theater of Dreams, gledališče, San se imenuje njihov stadion, kaki san, razblinkani san, so se vrnili, ko poklapani, ko kršpanili, Pravoslavje se začne v mestu Bika, Barceloni. Barcelona, to je. Jaz upam, da se mi vidi navdušenje nad zmago Barcelone v velikem finalu. Celo leto sem čakal, bo pa Barcelona zmaga. Kaj se je to normalno? Se nam zdi to normalno? Pa kaj si ti? Na vse to človek ne more verjeti. Ne more človek verjeti, da se to sploh dogaja. Ne bomo se več tega šli sploh. Ne bomo se tega več šli, ker se mi zdi to ful nepravilno. Da bomo. Mislim, dragi gledalci, spoštovani gledalke, jaz sem, kot sem že povedal, pristaš Barcelone, zato znavijo se včeraj celo tekmo, gledal sem sicer samo prvih 5 minut, ker pol sem izklopil televizor, sem bil tak živčen, ker je od rdečih vragov ostal še samo, ne vem, vrak, satan, rogec. Of. Ampak, zmagala je boljša ekipa, tak da, jaz mislim, da se ne, sploh ne bom več tega imeli. There's only one United. Dragi gledalci, spoštovane gledalke, There's only one United.